Skoraj, Sebastian, še enkrat dobrodošel tukaj med nami v knjižnici in na Zoomu. Zdaj ti mi povej, Zvonko Perlič je pred 17 leti ustanovil to združenje, a ne? Ja, Zvonko Perlič je pač, jaz bom rekel takole, treba je malo poznati njegovo zgodovino, ne? On je bil uspešen poslovnež, tudi politik za časa nekdanje Jugoslavije. Bil je pa, vsej, tako kot sem jaz raziskoval njegovo življenje, ena tragična figura propadajočega sistema takratnega. Namreč on je bil prvi, ki je moral spraviti podjetje v stečaj, kar je bilo takrat za socialistično republiko oziroma Jugoslavijo in pa seveda za delavski razred in skratka, to je bilo nezaslišano, to je bilo šokantno, to je bilo, morate vedeti, da so po Celju razpostavili zvočnike in protestirali in ga zmerjali po celem mestu. Skratka, to je bila kar divja zadeva, tragična figura. To je bila lesna industrija Savinja, ne, kaj je bilo? Lik Savinje, ja. Ja. In takrat je ta škandal je zajel celo državo in kar je bilo, zakaj pravim tragična figura, zato ker tisti, ki so ga praktično spravili v to in mu pomagali in rekli, saj ti bomo stali ob strani, saj veš, da tvoji, ne samo takrat potem zarili dobesedno nož v hrbet, ne, in je postal tragična figura tega. No, kar je zagotovo pripomoglo k temu, da je njegovo zdravstveno stanje se slabšalo in diabetični bolezni je sledila tudi slepota, da potem o vseh ostalih pridruženih boleznih, ki jih je še dobil in o vseh operacijah, ki jih je prestal, niti ne govorim in verjemite mi, da to, kar je on prestajal že za časa svojega življenja, jaz ne bi privoščil prav nikomur na tem svetu. In ja, zdaj pa za nekatere je ostal vedno tragičen, negativen, ne, drugi, ki smo ga pa imeli priložnost spoznati tudi z druge plati, z njegove ustvarjalne, pa kreativne, pa tako naprej, smo pa videli, da se v njem praktično pa resnično skriva ogromno entuziazma, pozitive, optimizma in da je človek, ki se bori do zadnjega vlakna, ne, kar je pa tisto, kar nam ljudem, jaz mislim, da včasih tudi kronično primanjkuje in da je zaradi te negativnosti seveda je pa požel ogromno nezaupanja tudi, ko se je pač uvrstil v svet slepih, ne, on je mislil, da ko bo prišel v svet slepih, da bo s svojim znanjem pa sposobnostmi lahko nadgrajeval delo zveze, delo društva, ki mu je pripadal v Celju in tako naprej, vendar je pa tisti madež in tisto nezaupanje ostalo, ne, zdaj pa tak madež in tako nezaupanje ima dve plati, ne. Ena plat je ta, da nekdo te pač sodi, ker si v preteklosti naredil napako, te po tej napaki sodi tudi za vse v bodoče, ne. Drugi je pa, da, a ne, če nekdo v tebi prepozna sposobnosti, ki lahko ogrozijo tvoj renome in tvoj položaj ali karkoli, ne, je najlažje se takega konkurenta znebiti, da mu odvališ stare grehe in gre naprej, ne. No, v glavnem, kakorkoli že, Zvonko je takrat, pa ne toliko zaradi tega, kot so potem pravili, ker mu ni uspelo v matičnem društvu in v matični zvezi delovati, kot bi želel. Jaz mislim, da je tudi iz enega drugega vidika ustanovil Združenje prijateljev slepih Slovenije, namreč takrat, ko je on imel to tragično zgodbo, je pa le bilo nekaj njegovih prijateljev, tistih pravih, ki so pa ne glede na to, da so mogoče kdaj tudi svoje ime v tistem času izpostavili negativnim vplivom, ostalo ob njem in mu pomagalo, sploh ko je oslepel.
No, skratka, in iz vidika tega je ustanovil Združenje prijateljev slepih, kjer je dejansko povabil najprej svoje prijatelje noter in potem se je ta krog tudi širil. Seveda je bilo prva, kar je bilo narobe pri tem združenju oziroma kar je ljudem pričelo iti v nos, žalostno je bilo, da je to šlo v nos najprej slepim, ne. Ja, zdaj pa še samo eno društvo, ki bo nam slepim jemalo gnar, ki bo tanjšalo našo pogačo in tako naprej. Z veseljem pa lahko danes po 17 letih povemo, da ene stvari nismo naredili pri našem združenju, da bi s tem ogrozili tudi cent denarja, ki je sicer iz koderkoli namenjen slepim in slabovidnim. Se pravi, vaše združenje združuje ne samo slepe v primerjavi z zvezo, ampak tudi videče, ne? To sem pa hotel nadaljevati, ja, naše združenje je v bistvu tisto, ki bi v prvi vrsti združevalo videče. Seveda smo veseli vsakega slepega, ki se včlani, zato ker lahko doprinese in morda izrazi s tem tudi svojo željo, kaj bi še lahko naredili, ne? Ampak v prvi vrsti, ja, da se v to združenje vključijo videči, ki bi pa radi za slepe nekaj naredili. Zdaj pa nekaj je takih, ki resnično aktivno se udeležujejo naših stvari, imamo pa ogromno takih, ki da recimo članarino pa humanitarni prispevek in reče, jaz sem s tem svojo dolžnost ali pa kakorkoli opravil, in ko vidi, da mi dejansko s tem denarjem ne razmetavamo, ampak da jim vsako leto poročamo v poročilu, kaj smo naredili, in da tudi v medijih lahko zasledijo, kaj počnemo, ne, so zadovoljni in so veseli in rečejo, ja, z veseljem vas podpiramo. Financirate se pa s prostovoljnimi prispevki? Financiramo se s pomočjo članarin, prostovoljnih prispevkov. Financiramo se tudi z razpisom mestne občine Celje, vendar je na žalost tako, da bi se lahko glede na to, kaj mi vse počnemo, pa katerim slepim pridemo naproti praktično po vsej Sloveniji, ne, bi se lahko prijavljali na veliko večjih koncih, ampak FIHO nas ne prizna, ker imamo sedež v Celju, pravi, da smo samo za celjsko regijo delamo. Občine druge te tudi ne prepoznajo, da delaš tudi za njihov konec dobro. Ja, tako da smo na žalost bolj odvisni od tega in pa seveda od donatorjev širom Slovenije, ki pa v našem delu prepoznajo, ne. Ker slepiti se, da nekateri donatorji samo da dajo gnar, da si operajo vest. Tudi so verjetno kakšni takšni, ampak ne, jaz mislim, da ti donatorji, ki dajo dobro, preverijo, kaj mi počnemo. Mi pa tudi nič ne skrivamo, mi imamo javni profil Združenje prijateljev slepih na Facebooku, kjer vidite vsako našo aktivnost zabeleženo in tako da, ja, s financiranjem je problem, ker jaz pa moji ti člani upravnega odbora imamo še ogromno idej, jih pa žal zaradi finančnih zmožnosti, kakih so, ne moremo izvesti. No, saj s financiranjem je tako problem, če nisi... Ja, ampak moraš vedeti, da mi imamo recimo na leto 12 jurjev proračuna, ne? Pravi, 12, v to so vključeni vsi stroški pisarne, se pravi elektrika, voda. V ta sredstva je vključeno tudi to, kar invalidski sklad prispeva zame v podporne zaposlitvi za 4 ure, a ne? Tako da se to še krepko zmanjša, naš proračun potem, če... A se malo vrneva, če ima kdo kako vprašanje, ne, mislim, brez problema bomo rekli, ne, odgovorili. Zdaj, če se malo Zvonko to vrneva, ne. Zvonko je tudi bil pesnik, pisatelj, oziroma je pač napisal 3 knjige, a ne. Mislim, da 4, 5. Aha, no. 5. Ja, Zvonko je začel pisati, jaz mislim, da šele takrat, ko je oslepel. Takrat je pravzaprav potem bil tudi invalidsko upokojen, ne, in
imel ogromno časa in dejansko, če si ti vajen, da delaš po 16 ur na dan, kot je bil kot politik, pa kot menedžer on vajen, pa potovati v Afriko, pa ne vem kje vse, kjer so pač njegove poslovne poti šle takrat, enostavno ne moreš biti primer tudi potem, ko se invalidsko upokojiš. In ugotovil je, da skozi literaturo in skozi izražanje ima velike možnosti biti aktiven tudi kot slep. Ne. K temu je zagotovo pripomoglo, no namreč prej sem pozabil povedati, ni bil samo politik, pa poslovnež, bil je tudi izjemno priljubljen radijski voditelj v 70-ih, če se ne motim. Dobil je tudi laskavo priznanje Zlati glas Celja, nekaj tako so imeli podeljevali takrat. No in on je bil s kulturo in športom povezan že za časa poslovanja, podpiral je kulturo, podpiral je šport v Celju in podpiral je tudi mlade perspektivne kadre, recimo naš zdajšnji predsednik po naključju je Zvonkotov štipendist bil, ko je bil študent ekonomije. Skratka, ja, in je začel pisati, no in začelo se je takrat je Zvonko dobil vnuke in takrat je išla knjiga Igra nas združuje, veselje nas raduje. To je bil prvi projekt nekako Združenja prijateljev slepih Slovenije, kajti k tej igri je ob pomoči svojih prijateljev, amaterskih igralcev in radijskih voditeljev je posnel tudi Zgoščenko. Jaz ne vem, a to knjižnica še ima ali ne. Ja, če smo dobili, imamo. Ja, mislim, ker on je tudi razdelil. Mislim, da imamo vse knjige, zdaj za Zgoščenko ne vem. On je to razdelil slepim otrokom, potem zavodu in tako naprej otrokom v zavodu. Ja, se spomnim nekaj, ja. Ja, in takrat je ta išla knjiga otroških pesmic, potem je pa napisal v knjigi še Izigrana, odlična zgodba, kdor je še ni prebral, jo toplo priporočam, kot tudi Naslonovem hrbtu, no tukaj je malo verjetno tudi izkušenj svojih potovanj po Afriki pridodal in pa Rad te imam Celje, ja, je pa opisal svoje Celje na nek tak način, vključuje tudi vse znane, veliko znanih Celjanov noter in dejansko, ja, dejansko je tiste dogodke, ki so se v njegovem času aktivnega preživljanja v Celju dogajali, je zlil en tak lep kolaž, čist preproste zgodbe, ki se pa dogaja tam od 80-ih pa do osamosvojitve in čez, kako se je Celje spreminjalo. Skratka, no to so 3 leposlovna dela in pol je pa še išla pa knjiga Ko so jablane vzcvetele, pesniška zbirka. No to knjigo smo pa ob 15. obletnici združenja pa celo ponatisnili in naredili dopolnjeno izdajo, se pravi, gospa Perličeva nam je priskrbela pesmi, ki še nikjer niso bile objavljene, pa jih je imela doma in smo jih uvrstili, gospa Ljudmila Konrad jih je kolektorirala in uvrstila, tako da smo se nekako lepo poklonili njegovemu spominu. Zdaj, midva so začela sodelovati, ko Zvonko ni mogel priti na en projekt, pa je potem, oziroma ko smo imeli kulturniški vikend, pa si potem ti prišel namesto njega. On si je zelo želel, da bi začeli sodelovati. Mislim, zdaj hočem reči, zdaj se malo razmerje, oziroma so se prijateljski odnosi do zveze malo popravili, zdaj je malo lažje. No, ne, tu povem, da mi nikoli nismo imeli problemov z nikomer sodelovati, ne s posameznim društvom, z projektom Čarobni december, kjer smo kot Božičkek, Dedek Mraz ali pa Miklavž obiskovali otroke, smo pravzaprav sodelovali s precej društvi. Mursko Soboto, Ptujem, Mariborom, Novo Gorico, Ljubljano tudi celo, pol se je to sicer in tudi Celjem. Celju so potem rekli, da ne gre, da je slep Božiček, ampak pustimo to.
V glavnem je 6 društev, ja, je pa kar sodelovalo, tako da mi nismo nikoli imeli tega problema. Ja, je pa res, da sodelovanje tesnejše. Nekaj sta seveda Zvonko in Tomaž tudi sodelovala, ko je še bil gospod Vraber, predsednik zveze. Zdaj, koliko je bilo tega, jaz ne vem, ker nisem dejansko pa tisto, kar jaz vem, pa kar je predvsem vplivalo na naše, tudi na naše delo, pa tudi na delo zveze, je bilo pa to sodelovanje na kulturniškem vikendu. Ja. Tam sem jaz prvič z Dušanom v živo spregovoril, videl sem, da so možnosti sodelovanja in tam sem nenazadnje spoznal gospoda pokojnega žal Ivana Stojana Rutarja, ki je pa kar malo pojamral, da v tistem času razen novogoriškega društva Zveza in ostala društva slabovidnim in slepim slikarjem ne pridejo naproti. No, dobro, o tem bomo drugič. Mislim, hočem povedati, zakaj, ker potem sem jaz do njega pristopil, sem mu povedal za naše združenje. Aha, no, in iz tega vidika moram to povedati. Nastala je prva dejansko samostojna slikarska razstava vseh teh, ki so takrat sodelovali, od Rezke Arnoš do žal pokojne Tinke Šetina, pa vseh kranjskih likovnic, da ne naštevam, pa potem Ivan Stojan Rutar in tako naprej. Skratka, v galeriji Nika Ignjatiča v Celju je nastala prva razstava likovnih del teh slepih in slabovidnih slikarjev. Moram reči, da bo že zdaj 10 let, se mi zdi, oziroma 8 let je od takrat, 2013 je bila ta razstava prva in od takrat se nenehno Združenje prijateljev slepih posveča tudi slepim in slabovidnim likovnikom. Tukaj lahko omenim še v prvi vrsti Rosano Lorbek. Namreč Rosana je ena čudovita umetnica, vsestranska likovna umetnica. Vsestranska. Manjkali je pa samo nekega zagona, neke usmeritve ali pa potrditve, da je zmožna še veliko več. In nastala je njena prva samostojna razstava, zdaj jih je še več, ampak jaz mislim, da Rosana ravno te razstave, ki ji je dala največ zaleta, ne bo nikoli pozabila. A je res Rosana? Tem Rosani malo besedo. Ja, prav. Res je. Res je. No, v redu. Še kaj rekla, ne? Ne, nam ni zudala. Gremo naprej. V redu, Rosana. Bomo drugi s tabo. Dobro, Sebastian, se pravi, tukaj smo pri Niku Ignjatiču in zdaj po zaslugi tega sodelovanja, tvojega sodelovanja z Niku Ignjatičem, imamo tam vsako leto celo 2 razstavi, 1 do 2 razstavi. Ja. Seveda po zaslugi sodelovanja z Nika Ignjatiča in pa seveda po zaslugi tebe, Dušan, in pa seveda zdajšnjega vodstva zveze, ki je pač to odobrilo. In skratka, lepo je sodelovati in mislim, da je to zgled, kako bi morali pravzaprav inštitucije, ne glede na to, kdo nekaj organizira, predvsem vedeti, kaj organizira in zakaj je to dobro. Nekoč je ena gospa mi rekla, veš, ne vem, zakaj imajo nekateri toliko proti združenju, jaz sem pa vesela, da kdorkoli kaj naredi za slepega, ki je dobro. Je rekla, za mene, če še hudič nekaj dobrega za slepe naredi, pa se mi fajn zdi. Skratka, mogli bomo preseči te delitve, kdo je kdo ima kakšen denar, če bomo hoteli biti uspešni. In jaz mislim, da smo na pravi poti. Potem prej si že omenil, čarobni december. Ja, to še seveda zdaj izvajamo z določenimi društvi in prav lepo mi je, da prideš med tiste otroke. Žal mi je sicer, da opažam iz leta v leto bolj, da se tem slepim, da je čedalje več teh slepih otrok, ki imajo še tudi druge pridružene motnje in bolezni.
In nekako mogoče se komu zdi, da sem preveč patetičen ali karkoli, ampak a veste, ko jim daš tiste minute smeha, tiste trenutke veselja, ko ti tudi starši pridejo pa rečejo hvala, pa te mlada mamica objame pa reče hvala, pa mlad oče ti stisne roko, pa ko me požira cmok v grlu. To so tisti trenutki, ki jih ne more noben denar, pa nobeno ministrstvo, nihče ti jih ne bo povrnil, ker te trenutke vzameš s sabo in že zaradi samo teh trenutkov veš, da združenje prav deluje, da gre v pravi smeri in da ni vedno tisto, a ne, jaz bi rad vsakemu društvu, ne vem, nakazal po 500-600 evrov za projekt otrokom, ampak si tega ne morem privoščiti. Ne. In če pa lahko nekaj tega dam, del sebe in če lahko združenje prispeva k veselju teh otrok, je pa to nekaj najlepšega in konec koncev, ko potegneš, ugotoviš, da morda ti starši pa ti otroci sploh ne bi čutili, če bi jaz razdelil vsakemu društvu po 500-600 evrov, ko prideš pa med njih, ko dobiš možnost priditi med njih, jih razveseliti, takrat pa spoznaš, takrat pa veš, da so oni to dobili, da je to njim namenjeno, oni se zavedajo tega in ta simbioza je neverjetna. No. Ti, kaj pa druga humanitarne zadeve, pomoč komu potrebuje, ker to je v bistvu... Ja, jaz sem že tudi veliko razmišljal o tem, ne? Ampak problem je, prvič je varstvo osebnih podatkov. Ne? Tudi če bi jaz vprašal na zvezo, je kdo taki potrebuje, mi tega ne bi povedal, ali pa na društvo, ker bi rekel, da je to varstvo osebnih podatkov. Ne? Enkrat mi je neka ženska celo zabrusila, da kaj se grem, da takih ljudi pa med slepimi ni. Ne smo organizirali koncert, pomagali smo eni gospodični, ki je zdaj že odrasla pri Brajevi vrstici, imeli smo nekaj teh stvari, ne? Seveda, ne? In tudi, če bi se kdo na nas obrnil, nazadnje smo recimo pomagali temu projektu Drugi dom, ki ga Andreja Paderjeva, če jo vsi poznate, mama slepega Filipa Jagodiča, ki je kljub številnim hendikepom odličen pevec, celo z Bočeljem je bil na odru. No, ob 15. obletnici smo mi organizirali eno prav posebno prireditev, Slepi Celju, Celje slepi. Zakaj? Da smo pokazali mesto Celje, da slepi jim lahko nekaj dajo in da lahko mesto tudi njim na nek način vrne. Spravi, zbral sem 9 glasbenikov, s katerimi, slepih in slabovidnih, s katerimi smo sodelovali skozi teh 15 let, pripravil odlično prireditev, bila je polna dvorana Narodnega doma in naredil odličen koncert, za katerega vas vabim, da si ga ogledate na YouTubu. Vam ne bo žal tiste 2 ure posedeti za računalnikom. Prej je gospa Mihlova omenila, da se včasih slepi nimajo kam dati. In predno ona organizira to čudovito idejo, ki jo je omenila, ne? Mogoče se usedete kak večer, pa si to ogledate, ne zato, da spoznate, kaj je združenje, ampak da vidite ti nastopajoče. No, takrat smo zbrali kar lepo število denarja in ga dali v ta projekt Drugi dom, kajti ona se zavzema, da ko bi otroci hendikepirani ostali brez staršev, da bi bili v takih bivanjskih skupnostih, ki bi bile čim bolj podobne njihovemu domu, ne pa vrženi v te zavode in domove za ostarele in kaj jaz vem, kam jih še vse posortirajo, pa te otroke brez staršev, ki so celo življenje dejansko otroci. Meni se je zdelo to fino, no potem smo nekako ne glih dobrodelno, ampak pomagali tudi enemu izmed slepih podjetnikov, ki je stopil pred 9 leti na samostojno pot, Boštjan Štefanič je odprl takrat računovodski servis. Nismo mu pomagali finančno, je pa veliko dni sva presedela, se pogovarjala,
a bi šel v to ali ne bi. Mislim, da mu je tudi tista prijateljska moja spodbuda dala malo volje in moči. In pa seveda potem, ko je enkrat on stopil na to samostojno pot, smo prek Združenja prijateljev poskrbeli, da se je znašel v medijih, da se je njegova zgodba znašla v medijih, da je naredil doma odlično prireditev v svojem rojstnem kraju Radeče, odlično prireditev, kjer je predstavil svoje delo. Žal je pa pri teh stvarih to, da si pač ljudje videči enostavno ne vzamejo časa in pogledajo, da bi se znebili teh predsodkov in da bi raje sodelovali s slepimi. No, na teh predsodkih pa tudi veliko delamo. Deva malo Boštjano besedo. Boštjane. Izvoli. Boštjan, ti povej, kako ti je združenje pomagalo. Halo. Samo moment. Aha, evo ga. Vsega sliši. Ja, moral sem še kamero vklopiti, ker imam sebe za podlago pri izdelavi plačilnih list, ravno kar, tako da veš, kaj delam. Z združenjem pač sodelujem že na nek način 9 let, pravzaprav včasih bolj, včasih manj. Začeli smo s prireditvijo januarja 2013. Zdaj malo razmišljamo o tem, da bomo za 10. obletnico tudi kaj ušpičili skupaj. Potem skupaj sodelujemo, oziroma smo naredili ponatis brošure 10 zmot in 10 resnic. Če bi kamero obrnil okrog, bi se lepo videlo, kako zdaj tole dve gospodični še ene zadeve urejata na brošuri. V brošuro je pač bilo vloženih tudi kar precej sredstev, nekaj strani mojega SP-ja, nekaj strani Zavoda Prava možnost, ki je nekako nadgradnja mojega SP-ja, ker smo ugotovili, da ne moremo vseh stvari delati kot nepridobitno dejavnost, in zato so tudi pri meni osebno nastale določene težave pri dohodnini, ker tisti, ki pač nekoliko poznate zakonodajo, veste, da se pač pri slepih da uveljaviti kar precej visoke olajšave, kar se dohodnine tiče, ampak samo pod pogojem, da nimaš zaposlenih. Jaz sem pa imel zaposlene, tako da sem bil malce na nek način kaznovan strani države, zato sem se odločil, da ločimo pridobitno pa nepridobitno dejavnost. In smo tudi torej v okviru nepridobitne dejavnosti izdali brošuro 10 zmot in 10 resnic. Potem smo sodelovali pri literarnem večeru gospe Sonje Pungartnik, ravno na 15. oktober na Celjski Špici. Šlo je za knjigo Misliš resno, ki jo zdaj nestrpno čakamo, da bo prišla zopet na prodajne police. In tudi jaz sem se odločil, da v okviru zavoda odkupimo knjige za okrog 500 evrov. Mislim, da bo to okrog 23. 24. novembra že možno dobiti in bo tu. In bodo recimo to tudi ena darila poslovna, ker nekako treba je ozaveščati, no, čeprav koliko ljudem ostane v glavi, je pa potem drugo. Nekaj je pravno formalno, nekaj pa, ampak vse pa že veš, zakaj sem rekel pravno formalno. Tako da jaz sem vesel, no, da pač sodelujem z združenjem, jaz sem tudi njihov računovodja, zato ravno zdaj še zadnje popravke na plačah delam, da jih dam naprej, da bo potem v ponedeljek šlo tisto, kar mora. Tako da mi prav paše, da malo poslušam, kaj se pogovarjate, zraven pa še knjižim stvari. Hvala, Boštjan, da si z nami. Dušan, dovoli, da tule rečem, to je tisto, kar pa najbolj osrečuje. Nekoč nekomu pomagaš in potem dobiš to po parih letih vrnjeno, ker je nekdo preko sebe prepoznal tisto zadevo in takole nam res Boštjan je zdaj z 2 donacijama resnično pomagal pri tej brošuri, no da omedva to brošuro, če dovoliš. To je ena naših največjih projektov. Brošura bi pač mogla izid
pri Zvezi slepih. Takrat se zveza potem, ne me spraševati, zakaj ni odločila. In meni se je zdelo poškoda in sem poklical Aksinijo, če želi, da izdamo v okviru združenja to brošuro. No in brošura je bila izdana v 10.000 izvodih prvič, zdaj drugič je v 11.000. Moram reči, da je bila razgrabljena. Kjerkoli si jo ponudil, so jo z veseljem vzeli, brezplačno seveda. In to je bil tudi naš namen, da pride skoraj da vsak slovenski dom, če se lahko tako izrazim. In če bo nekaj ljudi jim kaj ostalo od tega, kar je tej brošuri noter, bo veliko. Ne? In ja, no potem pa... No, recimo sam, če dovoliš se brošura, če se bo videlo, zgleda pač takole, ne? Mečken više dvigni. To je to, v bistvu ena stran. Ja, ok, 10 zmot, ja, v redu. 10 zmot, 10 resnic. Mi smo tudi kar precej visoke donatorje, recimo tukaj lahko izpostavim, ne vem, Slovenske železnice, ki so donirale nekaj denarja, potem Vitli Krpan, moj SP, Zavod, Vidamont, Marjan Vidovič SP, to je v bistvu samostojni podjetnik od naše pa partner od naše strokovne vodje. Tako da smo stopili skupaj, nabralo se je nekaj sredstev in izdelek je pač to. Tako da jaz sem vesel, da smo pač nekaj naredili, nekaj, kar lahko tudi pravzaprav daš v roke. Jaz recimo prakticiram to celo tako, da jih imam nekaj v torbici in zadnjič, ko smo bili na kosilu, sem čisto spontano potegnil eno brošuro ven, pa sem me dal na takarci. To je tudi namen teh brošur. Ja, seveda, to je ta namen, da pride čim bolj med ljudi. In dejstvo je, da bo treba ponatis na teh brošur še čez kako leto, 2 zopet. In naj kroži, in naj se ve o slepoti, naj se sliši. Ozaveščanje o slepoti je pač tudi eden od naših projektov, če se pol vrnemo na projekt Dušan. Ja, vse to sem mislil, iti na to. Ja. Ozaveščanje o slepoti, zdaj vidim, da to že velika društva se poslužujejo tega, da hodijo po šolah in vrtcih, da se tega poslužuje že več društev. Takrat pred 17 leti, ko se je to začelo, tega ni bilo v takem obsegu. Bila so posamezna, če je kdo koga poznal, pa je učitelj rekel, jaz imam pa ta razred otroka, bi vi prišli in kaj povedati o slepoti. Na tak način se je 17 let nazaj to delalo. Mi smo pa naredili prvič koncept, da smo izbrali 8. in 9. razrede, oziroma takrat še 7. in 8. Zdaj pa 8. in 9., ker se je vmes uveljavila 9-letka. Izbrali smo jih pa zaradi tega, ker so nekako na prelomu svoje življenjske poti, v tistem začetnem prehodu iz otroka v odraslega in se nam zdi, da če jim na pravi način podaš nekaj, pa to, da jim pol to v svetu odraslih ostane. No, jaz imam z ljudmi, ki sem jim nekoč predaval, kar lepe izkušnje, tudi zdaj, ko so že to odrasli, nekateri že mamice, ati, imam kar lepe izkušnje. Tako da se mi zdi, da če jim daš, je pa problem. Mi smo organizirali tudi v sodelovanju z nekaterimi društvi, z sadeži družbe iz Žalca, pa z Rdečim križem Žalec, pa tako, smo organizirali predavanja za videče, jih tudi po radiju dobro, za odrasle videče. Jih dali tudi, oglaševali po radiju, v nabiralnike dali reklamo. Enostavno jih ni bilo. Enostavno vsi priznate ali ne, videčih to ne zanima. In ne zavedajo se, da v tem hitrem tempu življenja, v tem nezdravem načinu življenja, ki ga živimo, je vsak med nami najbolj ranljiv, lahko ravno pri slepih. Ali je to prometna nesreča, ali je to sladkorna bolezen, ali je karkoli. Ampak je žalostno, da se tega ljudje ne zavedajo in ravno zaradi tega je pol tak jok in stok in škripanje z zobmi, ker niso pripravljeni, ker se ne zavedajo, kaj jih doleti in enkrat, ko jih
je pa potem toliko težje, prvič ne vedo nič, drugič šok je prehud od tistega nezavedanja, da o same pač posledici, kaj se mi je zgodilo, niti ne govori. In me izredno žalosti, da resnično med odraslimi ni zanimanja. Ker jaz vam bom povedal samo eno izkušnjo iz predavanja otrokom, se pravi mladostnikom. Jaz sem predaval v eni izmed osnovnih šol, kjer so me že na vratih upozorili, da naj bom potrpežljiv, kajti imajo v razredu enega hiperaktivnega fanta, ki nikakor ne more se umiriti in levo, desno, skratka je težko krotljiv. In dejansko, ko sem jaz prišel v razred, je ta fant ravno po šolski tabli plezal. Me je bilo res, prisežem, malo strah, kako bom jaz to izpeljal. No, na kar je pa ta fant pričel poslušati moje predavanje. Stal je pred mojim katedrom, odprtih ust, celo uro se tudi premaknil ni in na koncu mi je dal še roko in čestitev. Kaj hočem s tem povedati? S tem hočem povedati, da če daš nekomu to na prav način, se pravi otrokom, ki pravi, vse otrok to ne zanima, če jim to podaš. Problem so odrasli, ki jih pa dejansko to ne zanima in jim lahko serviraš na 1001 način, pa jih ne boš prebudil. To je to. Ja. Ti prideš v šolo z brajevim strojem, z palico, z psom. Ja, tako. In jaz v bistvu, jaz ne nosim seboj toliko pripomočkov, kot jih mogoče druga društva. Jaz jim dam celo za nalogo domačo, da si pogledajo vse o showdownu, o golbalu, o teh stvarih, ki jim jih tam ne moreš tako jasno prikazati. In dejansko se usedejo otroci sami doma za računalnik in to pregledajo in ti pol napiše vtise in dejansko tudi učiteljica pol skupaj 1 uro si še vzamejo in te stvari pregledajo tudi po spletu, preberejo in ko dobiš vtise, mi tudi damo literarni natečaj z naslovom, ne tako, tako. Ta naslov je po tisti prejšnji brošuri, ki jo je izdala nekoč Zveza slepih, izbral gospod Perlič. Jaz nisem želel tega spreminjati, niti ne vem, zakaj bi. V glavnem ta natečaj in ne boste verjeli, mi smo dali, da nam pošljajo spise, proste spise na temo slepoto in smo jim tudi povedali, da ne bomo slovnično nič pregledovali, zgolj bistvo, njihovo napisano bistvo. Ampak ne, dogajalo se je še več. Dobivali smo risbice, dobivali smo pesmice, skratka, odziv, čeprav ne količinsko, bi rekel, ne vem kakšen, ampak to je tudi spet isto, kvantiteta, kvaliteta. Ampak tisti, ki so pa želeli, si pa videl, da se jih je dejansko dotaknili in da si točno to dosegel, kar si želel. Zdaj pa prehajava na nekaj za mojo dušo. Ja. Sebastian, saj veš kaj? Biseri Savinje. Tako je. To je pa ena izjemna zadeva. Verjetno takrat, ko ste to začenjali, kjerga leta je to bilo? Ja, to se je kar začelo. Zdaj eni pravijo 2005, eni 2004, mi imamo pač registrirano, da so bili letos 17 biseri in pač se tega držimo. No, to je nekaj... Zvonko začel peljati. To je nekaj izjemnega, saj na področju, bomo rekli, razpadlega Balkana, verjetno ste bili pravzaprav prvi, ki ste začeli združevati literate, a ne? No, verjetno bi tudi v evropskem prostoru bi lahko rekli, da ste kot neke vrste pionirji, ne? Ja, jaz mislim, da lahko rečem, da če že ne v svetovnem, pa v evropskem merilu zagotovo. Takrat, ko smo to mi začeli, tega še ni bilo, potem se je razmahnilo, sploh na Balkanu. In tudi naša prireditev je od začetnih, ne vem, 13-14 literatov, koliko jih je Zvonko prvič zbral, se je razmaknilo, imamo registriranih okrog 60 literatov.
Ko gledam to tvojo antologijo, ki si jo pripravljal v imenu Zveze slepih, ugotavljam, da jih bi lahko imeli še več, ampak mi imamo registriranih. To je ta antologija, 300 strani, 75 se mi zdi, je avtorjev, slikarjev, pisateljev, bomo rekli, najstarejša je Veronika Žižek, ki je rojena 1895 leta, najmlajši je, ne vem, tam nekje na prelomu stoletja rojena, in to je, lahko rečem, pač posledica biserov Savinje. Ja, jaz sem vesel, če je to tako, namreč, ker mi smo skozi vsa leta dobivali tudi idejo, da bi te bisere mogli drugače, da bi ne, da se bere toliko del pa tega, ampak da bi mogli kakšne seminarije v okviru te prireditve narediti pa tako naprej. Ja, ampak čim jaz to naredim, potem zaprem prireditev za širšo javnost, kar pa jaz ne smem narediti. Prvič že zaradi tega, ker nam je mestna občina Celje dala svoj domicil, se pravi, da mora prireditev potekati in da je iz strani mestne občine Celje priznana kot njihova prireditev. Drugič pa, če jaz dam neko okroglo mizo namesto predstavitve pesmi in tega, je potem tako, da ljudi to ne zanima širše javnosti, ker če pa drugače pa ker pridejo, moram reči, zdaj sicer jih je bilo malo manj, ampak je pa kar v javnosti odmevala tudi ta prireditev. Ja, skozi vsa leta se je pa nabralo okrog 60 literatov iz Slovenije, Hrvaške, Srbije. Jaz si želim, da bi pritegnil tudi vse iz teh obmejnih držav, se pravi Avstrije, Italije, Madžarske, da bi pritegnil literate, je pa tu en velik problem, ker se ti stroškovno dvigne to vse za tisočak dva, kaj ti dela je treba prevesti, treba je imeti nekoga, ki tekoče obvlada jezike, da bi vzpostavil kontakte z raznimi društvi slepih in tako naprej. Nekako sem zdaj z eno gospodično, ki je kar aktivna v teh društvih v Evropski zvezi slepih, da bi pa mogoče, tako da jaz upam, da bo to zrastlo, da bomo mogoče tudi z zvezo sodelovali pa nadgradili to, da bi res postalo to evropsko srečanje. Kajti tudi za naše literate je zanimivo, da jih vidijo tudi ljudje od drugot in da oni spoznajo njih. Ti potem pride to do različnih gostovanj lahko. Ja, v okviru teh biserov, pa ne samo to, smo poorganizirali kar nekaj literarnih večerov, nekaj jih imamo še namen z Muzejem novejše zgodovine Celje, ki pripravlja kavarniške večere, smo že v letošnjem letu hoteli predstaviti vsej 5 slovenskih literatov in pripraviti v Muzeju novejše zgodovine Celje samostojne večere. Poleg tega večera smo želeli predstaviti tudi tole antologijo kulturno, ampak zaradi tehle stvari in situacij zdravstvenih, ki je zaradi zdravstvene situacije, tega nismo, imam pa ravno prihodnji teden počas namen iti na sestanek z Muzejem novejše zgodovine Celje, da bi pa to uvrstili v program za prihodnje leto. In veste, sodelovati z eno tako eminentno inštitucijo, kot je Muzej novejše zgodovine Celje, je prvič na nivoju, drugič izjemne kvalitete in tretjič neverjetno prijetne, ker tam so res profesionalci in tam so res ljudje z občutkom za naše delo. Ja, Darinka, sej sem hotel ti dati besedo, da boš ti oziroma z Valter, da boste povedali. To sem hotel še potem naprej. Ja, dobro. Ne, sej v bistvu nisem želela o tem govoriti, jaz sem želela povedati, da je v Beogradu letos potekalo že 22. Đurđevdansko pesniško poselo, 26. jevrejsko epoho Dejde, na oče teh srečanj je bil slepi pesnik
Slobodan Maleševič, rojen leta 1959, umrl je leta 1996 pod kolesi taksija in v sodelovanju Saveza slepih Srbije pripravlja dogodek Gradska organizacija slepih Beograda. Kratka, hočem povedati, da so že oni začeli koliko let nazaj, ker matematika mi ne dela, 26 let nazaj so oni začeli s tem svojim poselom. Skratka, Walter je bil 2-krat prisoten, si bil 2-krat? Ja. Tako, pa tudi Mirjana, tretjič nam je korona preprečila, pa tudi Mirjana Černik je bila prisotna, da smo tudi Slovenijo zastopali, toliko samo nič več. No, kaj pa biseri Savinje, kakšno vlogo imajo pri tem? Darinka? Biseri Savinje pri tem nimajo nobene vloge, hotela sem povedati, da so oni bili vsaj po meni dostopnih podatkih že pred tem sodelovali, kot da so združili slepe in oni tudi združujejo slepe iz cele bivše Jugoslavije. Zelo, pa kar je meni zanimivo, pa je pri njih to, da vsi berejo v brajci. Takrat, ko sem jaz bila zadnjikrat prisotna z Walterjem, sem jaz brala v črnem tisku, v srbskem jeziku, videče, Walter pa je bral v brajci. Skratka, vsi nastopajoči berejo v brajci, izključno ene gospe slabovidne, ki je brala pač povečan tisk in mene. Je to potekalo v brajci. Vsak svoje delo je bral in nobenemu nič ne dela, skratka, vsak se sam predstavi. Ok, hvala. Zanimiv prispevek. Dokaj jaz poznam naše ljudi, zdaj je pač tako, ja, mi imamo to namen amaterske igralce, namreč jaz nisem prepričan oziroma, da pa vsi slepi pri nas toliko obvladajo brajico, da bi lahko sami nastopili. Da ne bi to postalo neko mučno vlečenje besed, iskanje, tipanje za črkami in tako naprej. Ma pa vsak možnost tudi pri nas, ki to tudi Walter pa Darinka dobro vesta, ma pa vsak, ki to izpostavi v prijavnici, pa možnost seveda se tudi, to smo pa tudi kasneje začeli uveljavljati, da se tudi sam predstavi oziroma svoje delo interpretira sam. Ja, to smo pa dali možnost, seveda, ampak dvomim pa, da bi si tudi vsi, kakor vidim jaz po prijavnicah, niti ne izražajo vsi te želje. Tako da imamo obe varianti, se pravi. In to, da naši bralci preberejo ali pa da interpretira sama, kdo želi. No, moram pa še povedati eno zanimivost glede teh biserov, glede lanskih biserov. Lanski biseri bi morali po vseh pravilih odpasti lani, ampak sem jaz s pomočjo ravno Muzeja novejše zgodovine Celje, njihove ekipe, dobil brezplačni najem dvoranco, ki je zagotavljala dovolj velik razmak med nastopajočimi in seveda tudi to, da je bil samo eden noter in tako naprej. Skratka, da smo zadostili vsem pogojem in smo 16 bisere Savinje posneli in jih potem v živo predvajali, jih potem predvajali po YouTube kanalu, tako da smo naredili, da niso odpadli, kar je bilo pa še najbolj pozitivno, da smo iz te negativne situacije nekaj pozitivnega, da so te bisere lanske predvajale vse, mislim, da 2 ali 3, vem za vaš kanal Novo mesto in pa za Gorenjsko TV, vse 2 lokalni televiziji in je tako tiste bisere, ki bi mogli odpasti, videlo še več, kot pa če bi še več ljudi, kot pa če bi šli v živo. Iz vsake slabe stvari, pa iz vsakega se da potegniti. No, naj pa povem, da kar se literatov tiče, pa tudi glasbenikov in tako naprej, imamo naprej
načrte, kar se literatov tiče. Zdaj, enkrat smo odkupili že, recimo, pomagamo na tak način, da ali odkupimo delo enega od literatov, ali mu pomagamo z donacijo, kakor pač zmoremo, ne, pri izidu, ali pa celo izdamo celotno knjigo v sodelovanju s komom. Tako da recimo izredno ponosni smo, ko je glih Darinka govorila, na Valterjevo Črno svilo z raskavo obrobo, ker je, mislim, da to prva knjiga v evropskem prostoru, če ne širše, ki ima zbrane aforizme samo v slepoti. To je nekaj edinstvenega in vesel sem, da je Valter dovolil, da smo skupaj z medobčinskim društvom Maribor izdali v polovičnem sodelovanju. Zdaj le pripravljamo ob ne tako lepi obletnici, pa vendar ta obletnica zaznamuje človeka. Valter bo imel 50 let slepote. Bomo skupaj ravno v sodelovanju z gospodom Štefaničem izdali in financirali izdajo knjige ob 50-letnici slepote, ki jo Valter namerava izdati. Darinka je iz srček poslala tisti, ko ne vidite. Tako da potem smo Mirjani Šernek odkupili njeno poezijo, Dušanu Jesenšku smo pomagali pri donaciji vse jih je še ampak zdaj ne bom našteval, pa tudi to naštevanje mi ne gre, ker potem zgleda tako, da se hvalimo pa izpostavljamo. Moram pa reči, da bomo pomagali tudi slepim glasbenikom, odkupili smo nekaj CD-jev Duo Simi, Mitju, ki je danes tudi na Zoomu, bom pripravil en špil v Celju, tak, da bo bolj prepoznan med ljudmi, pa ne zato, ker Mitja ne bi imel dosti špilov, ampak ker se mi zdi prav, da če se fant trudi pa to, da ga predstavim širši okolici, takrat mu bomo tudi izdali nekaj kartic, ki jih bo potem lahko delil kot naše darilo, ki jih bo lahko delil naprej, ker če daš ti v vsakem gostinskem lokalu, kjer prirejajo Abrahame, pa to nekaj kartic gor na šank pride gost, pa pogleda, tule imajo pa muziko že in tako naprej. Skratka, gre se za to, da on je profesionalc, zna igrati, ampak zakaj mu ne bi tudi združenje pomagalo pri malo več špilih in ravno tako vsem drugim. Kolikor je v naši moči, tudi Sonino knjigo bomo odkupili. Naredili smo izredno lep večer, ki ga lahko vidite na YouTubeu in vam ga priporočam, da si ga ogledate. 15. oktobra na dan Bele palice je imela Sonja Punger-Nikova čudovit večer v kavarni in pizzeriji Špica. Ljudje so bili navdušeni, moram reči, da za tisto dvorano, da je bila čist polna, je to za en literarni večer ogromno. Pomagali smo pri 2 predstavah tudi Metki Pavšič, da jih je na Celjskem izvedla, eno v Šoštanju, eno v Celju, potem gledališču slepih in slabovidnih Nasmeh, da so nastopali v Šoštanju. Skratka, gremo vse pore aktivnosti slepih in slabovidnih in pomagamo, kolikor le lahko. No, eden naš največjih projektov je pa zagotovo prilagoditev Hermanovega brloga. Verjetno veste, da je Hermanov brlog edini muzej igrač v Sloveniji in smo ga prilagodili za slepe. Zakaj? Zato, ker smo z Aksimijo izvedli ogromno razstav, kar nekaj razstav po Sloveniji z naslovom Radovedni prstki, kjer smo predstavljali učne pripomočke, družabne igre za slepe, potem Sled do besed, kjer smo predstavljali tipne slikanice, z njimi smo bili tudi v Zagrebu. Skratka, z dr. Krmavnerjevo, ki je tudi sicer naša članica in nas podpira, odlično sodelujemo. Naj povem, da si štejemo izjemno čast tudi sam, to mislim, da lahko povem, da me dr. Krmavnerjeva, kadar ne utegne iti kam predavati, kjer je povabljena v slepoti, da me brez vsakega pomisleka predlaga, da ne jo nadomeščam. Tako sem jo enkrat
celo za en bolj strokovno predavanje, mislim, da je bil za ta inštitut za varovanje javnega zdravja, ki so ga imeli v centru Iris, je rekla, prosim te, če greš, jaz ti zaupam, in če ti ena strokovnjak, kot je doktor Karmavner, reče, da jo lahko enakovredno nadomestiš v predavanju nekim ljudem, neki inštituciji, ti je v veliko veselje in v veliko veselje mi je, da je tudi ona članica in da našemu združenju daje tisto potrditev, da delamo dobro in prav, ker je z nami res ogromno že sodelovala in jaz upam, da ogromno še bo. Ja, mi smo prilagodili ta muzej za slepe, to je naredila ena njena slušateljica kot magistrsko nalogo, zato ker finančno si je to nemogoče privoščiti, ampak smo naredili dovolj kvalitetno. Naša prostovoljka, gospa Breznikar, je vse napise sama oblikovala v brajci. Skratka, vsak je nekaj naredil in prišel je čudovit zaključek tega. Je pa res, da je pa tudi, mislim, da edini muzej igrač v Evropi, ki ima v svoji stalni zbirki tudi igrače in družabne igre za slepe. Drugi muzeji nimajo, vse, kot smo za Ksenijo malo raziskovali pa se pogovarjali. Skratka, da tudi otroci, ki hodijo iz vse države, ta muzej je zelo obiskan, hodijo družine not, hodijo razredi noter, spravi s šolo, z družinami. In da imajo možnost poznati družabne igre za slepe in da imajo tudi tam očala, ki si jih nadanejo, da so lahko slepi za nekaj časa. Skratka, jaz mislim, da z proračunom, ki ga imamo, pa za malo kadra, ki ga imamo, naredimo ogromno in jaz sicer nisem človek, ki bi si neke zasluge pripisoval, ne maram nekih funkcij, ker se mi zdi, da nič ti ne pomeni, lahko imaš ti 10, 12, 15, 20 funkcij, če od tega ljudje ne vidijo nobenega učinka pa uspeha. In jaz sem predvsem človek akcije. Ja, srečen sem, da sem imel priložnost se aktivno izkazati v Združenju prijateljev slepih, ker če vam čisto roko na srce povem, tudi med slepimi in v samih inštitucijah povezanimi slepimi, moje ime in priimek ne uživata zaupanja velikega, ne uživata. In mogoče sem nekaj tudi sam kriv, zato ker jaz sem pač veseljak po naravi in slepi ponavadi to takoj obsodijo na neresnost. Sem tudi humorist in večkrat kaj na šalo obrnem, zato ker se mi zdi, da tako lažje premostiš vse bariere. Jaz sem vse čustvene bariere svoje pa s pomočjo humorja in tudi morate vedeti, mene včasih kdo vpraša, pa kako tebi ni problem socialne mreže po Celju si bilo narediti, kamorkoli grem, te kdo pozna, a ti pomagam. Zato, ker se s pozitivo odzovem na ljudi, ker obrnem tudi svojo slepoto na šalo, in mnogi slepi mi zamerijo, da se norčujem iz slepote. Ne, ampak jaz jo prikažem ljudem tudi na tak šaljiv način in to je to. Ampak kar hočem povedati na koncu koncev je, da sem vesel, da sem pa lahko preko Združenja prijateljev slepih Slovenije pa pokazal tiste sposobnosti, ki jih imam in si samo želim, da bi še več lahko naredil, da bi veliko bolj sodelovali inštitucije med seboj, da ne bi videli drugo v drugem konkurenco, ampak dopolnjevanja. Veste, jaz pravim vedno, tudi v odnosu, recimo partnerstvu, vsi mislijo, da je vse v ujemanju. Ne, veliko je tudi v dopolnjevanju. V redu, Sebastian, hvala ti za tale zaključni monolog. Ja, mečkam samo hvala je zmeri potrebno. Jaz bi skole zdaj, jaz sem končal z vprašanji, zdaj bi dal pa vam besedo.
Predtem bi prosil, da mi pač Amelia, Galaxy, potem so tudi neke številke, pa Galaxy 40, pa Cvetka, da mi imena sporočijo preko četa, da bom jaz lahko za evidenco, ker pač moramo to voditi, kdo je bil tukaj. A ne? Izvolite, vprašanja so vaše, prosim, dvignite roko. Dušan. Izvoli, Joža. Smo vsi čisto shičeni. Slušaj. Ja, Joža, poslušaj. Prej je Sebastian govoril, kako je pač predstavil svojo slepoto pa tako naprej. Jaz se z njim popolnoma strinjam, ker v naši vasi Bohinjska Bela je enkrat nekdo, ki je dobro videl, govoril, kako slepi živimo, ni pa noben vprašal mene. Ker se mi zdi, da če bi jim jaz povedal, bi ti otroci bolj razumeli, kakor so pa. In pa sem se jaz s to vzgojiteljico pogovarjal in je rekel, ja, veš, otroci so majhni, pa ne razumejo, pa ne vem kaj. Sem rekel, veš kaj, pravilnim pristopom bi oni vse razumeli. Če ti pravilno prikažeš to zadevo in poveš tako, kot je, in pokažeš tehnične pripomočke, da jih otroci primejo v roke in da tudi probajo z njimi in se z njimi tako rekoč družiš in pogovoriš, s pravilnim pristopom se da vse in vse razumejo. Jaz bi rekel, da imam kar nekaj izkušenj z otroci. Od najmlajših pa do tistih, se pravi, ob prehodu v najstniško in odraslo zrelo dobo. In vam povem z največjim veseljem, z nasmehom na usti, da tako kot prisrčni, kot so otroci, pa tako kot oni dojamejo, se lahko odrasli skrijejo pred njimi marsikdaj. Ja. Bi pa še nekaj želel povedati, ker je prej Dušan omenil moj monolog. Jaz tega na koncu nisem želel kot samohvalo, ampak sem želel pač povedati, kako je lepo, če najdeš ljudi, ki ti dajo priložnost in če svojim znanjem lahko pomagaš svojim sotrpinam. No, v tem smislu sem jaz tudi pozitivno sem vzel ta monolog, ne, ker mi smo generacija, ko so nas učili, da se pravzaprav ne smeš hvaliti. Ne. Zdaj so se pa stvari zasukali tako, da pravzaprav, če se ne hvališ, potem nisi nič naredil. Ne. Sam je pa tako, veš, Dušan, ja. Nekim odraslim pa kaj govoriš, pa bo čez minuto pozabil, ali pa danes bo še vedel, jutri pa ne bo, ali pa ne bo hotel vedeti, pa bo pa... Enostavno to gre mi... Darinka, vidim te, ja. Tako da, lej. Ja. V redu, Darinka, izvoli. No, takole bi rekla. Tudi jaz imam kar precej izkušenj, ne toliko kot Sebastian, pa vem, da tudi Viki Vrtačnik hodijo okrog po osnovnih šolah. Lahko rečem le to, da sem bila na različnih osnovnih šolah, da sem vedno se bolj vzela gospo, ki obvlada v nulo brajico, ker jaz se svojo brajico ne pridem ravno daleč in lahko rečem, da smo bili vse posod izjemno sprejeti. Otroci so bili samoiniciativni, so spraševali, pripravili smo in kar nekaj zanimivih nalog. Lahko pa povem tudi izkušnjo s študenti Pedagoške fakultete v Mariboru, kjer zdaj že vrsto let sodelujem v raznoraznih projektih, ki jih oni pripravljajo za tipanke. Potem zdaj so nam naredili za magistrsko nalogo, ena gospa naredila tipno sliko naše stavbe Doma slepih v Gospejni ulici 11, potem zemljevide. Zdaj ravno sva kak dan nazaj z gospo dr. Aksinijo Hermauner tudi se pogovarjali o teh izpitnih nalogah. Hočem povedati to, da ljudje že precej vejo proti temu, kar sem jaz opazila, ko sem prišla pred 40 leti v Maribor. Lahko povem tudi kot nekako, da sva z Valterjem dosti prisotna bila pred epidemijo na raznoraznih kulturnih dogodkih, da je pristopil k nama gospod po nastopu, takrat, ko je Valter postal Apolon, pristopil k nama in
ves navdušen, presenečen, ganjen, ga vprašal okrog brajice, ker je prvič videl nekoga, da bere brajico tako, kot jo bere Walter, ki jo bere pred mikrofonom, stoji, list je položi na trebuh in bere od spodaj gor. Skratka, na slovenskih dnevih knjige v Mariboru smo imeli tudi nastop, kjer je bila kako bi rekla, mednarodna olimpijada in da so fotografi, ki so kot turisti prišli v Maribor, njega slikali na odru s to brajico in sem vesela in Sebastjana rada pohvalim. Ni to samo, da se sami sebe hvalimo, mi smo tako, kot si rekel, bili navajeni, oziroma da se sami ne hvalimo, ampak ni prav, ker veliko ljudi lahko reče med našimi, ne med videčimi. Videči, rekla, čestitajo, opazijo, kaj počnemo, sploh mi, ko pač imamo še kar veliko to socialno mrežo, med našimi ljudmi, pa težko rekel, da bo ti kdo rekel, hvala lepa, to si pa naredil v redu. Jaz ne vem, vedno se skušam potruditi, tako kot tebi, Dušan, rečem hvala, to je super, hvala Bogu, da te imamo, da nam pripravljaš kavice, da nam pripravljaš razstave fotografske po Sloveniji. Skratka, mi se bomo kar sami lepo pohvalili, povedali, kaj delamo, pohvalili tudi svoje slepe, slabovidne kolege, kolegice. Skratka, če bomo vsaj mi enotni, bomo tudi ven laže prišli, tako da bomo še bolj prepoznani in to je pa zdaj moj monolog. Hvala. Bravo, Darinka. Tako, tudi ti si. Viki, boš še ti kaj povedal, kako pa ti hodiš po šolah? Da malo izmenjavo izkušenj naredimo. Viki Vrtačnik, si še z nami? Mislim, da ga ni. Aha, dobro. Dobro. Ja, pa je bil kar dolgo časa z nami, tako da morda je moral iti. Očitno je šel, ja, zdaj gledam po prisotnih. Ne, ni ga več. Sebastjana pohvalila. V redu. Anica, povej še ti kaj. Ja, jaz bi tudi rekla, da jaz bi pa Sebastjana zelo pohvalila. To je krasno, da se tudi v šalo obrne slepota, ker preveč nekateri, ja, jaz sem te slišala ali pa kaj takega, mi se pogovarjamo med sabo, se sem te videla ali pa kaj takega, to je sproščen pogovor in tudi, ker žal zaradi bolezni ne morem več brati brajice, ga zelo pohvalim, krasen urednik zvočnega časopisa je, z veseljem ga berem. Hvala lepa. Prisrčna hvala, pa naj vam še veliko lepih trenutkov prinese zvočni časopis. No, v Sebastjanu se bomo verjetno še kdaj pogovarjali, posebej zdaj smo tukaj zaradi združenja, a ne? Ja, vem. Tako da, ja, seveda, ne, sej Sebastjan je kot neke vrste sinonim za združenje, ne, ampak Sebastjan je tudi ena taka multikulti osebnost, ne, in mu bo treba kak Zoom nameniti, ne. Veseljem še pridem. Ja, ne. Sploh me take zadeve. Evo, čakaj, kdo je zdaj? Irena roko dvignala, ja. Irena, izvoli. Halo, Irena. Dober dan. Ajde, povej. Vsem skupaj. Ja. Izpadla si. Aha, se si. Jaz sem tudi kaj stvari. Ja, izvoli, Irena. A sem odmutena? Ja, zdaj si to, nekaj ti mikrofon. Nekaj ti... Ja, ne vem kaj, mogoče me imali s slušalkami, ko mene starejše slušalke gor priklopljene. Jaz sem tudi parkrat z otrokom predstavljala slepoto pa te stvari, samo pol sem se enostavno naveličala, ker otroci niso moja močnejša stran, jaz jih enostavno bolj manj ne maram, pa so pa še v društvu rekli, da nisem za otroke, zato ker enkrat je bil en 13-letnik in je mulc prišel in je začel po brajevem stroju klofati in sem ga jaz zagrabila za roke in se nekaj čakala, ko bo treba stroj na servis peljati, kdo bo to plačal? A boš ti, ki ga zdaj uničil? Pa je bil pa cel halo, da tako se ne sme z otroki pogovarjati in tako naprej, ampak če se ne da mulcu dopovedati, je treba tudi tako. To je pač moje mnenje.
bom pa rekel tako v slepoti, dostkrat odraslim razlagaš in ko imam psa vodiča, hodim okrog in dostkrat so odrasli bolj obupni kot pa otroci. Otrok, ko rečeš, ne božati psa vodiča je v službi, ima gor vodilo, se ga ne sme božati. Bojo otroci razumeli. Odrasli pa ne. Ja, malo ga bom pobožala. Pa vem za primere, ki pa en gospod je rekel, gospa, a ne bi viraj mene pobožal kot mojega psa? Tako da, ampak ljudje pa pol te gledajo, kako si lahko tako nesramen, kako si upaš. Ampak, mislim, ljudje dostkrat ne sprejemajo, nočejo razumeti, ja, se pa veliko hecam v svojem mestu, mene poznajo kot ikono, ker sem edina, ki hodim tle po Ajdovščini s psom vodičem in jaz pravim, da če mene ne vidi, tisti, ki mene ne vidi v Ajdovščini s psom vodičem, ker toliko pa se pojavljam okrog, ker sama zase skrbim, pa pravim, tak je slep, ne jaz, mislim, ne sam jaz, ker sem slepa že tako, ampak tak, ki mene s psom ne vidi, tak je funkcionalno slep. Ja. Dušan, če dovoliš, ki je Irena tako lepo povedala, naj povem, da sva ravno en teden dni nazaj se dogovorila z inštruktorjem psov vodnikov, Tomažem Držumaričem, da bo združenje organiziralo, mislim, da na večjih krajih, vsej upam po Sloveniji, predavanje o psih in o psih vodičih. Se pravi, če bomo zdaj rekli samo o psih vodičih, ljudje ne bojo prišli, če pa mi rečemo o psih in potem zraven še dodamo veliko podatkov o psih vodičih, bojo pa ljudje to prisluhnili. Mislim, da dobra komercialna ideja. Ja, malo kamuflaže, no, ampak ne, v bistvu gre za to, ne, da lahko skozi tako predavanje o psih, kar ljudi zanima, veliko jim serviraš tudi tega o psu vodiču, sploh če je ta zraven za demonstracijo določenih stvari. In mislim, da je tudi to eno od naslednjih poslanstv našega združenja, da bi na tak način ozaveščali. Sebastian, če dovoliš, bi pa rada samo še vprašala, kako se zraven vašega društva pride. Sej te bom pol magar še kontaktirala, ampak. To ni problem. Mi imamo drugač mail, lahko ga povem, prijatelji.slepih@t-2.si. Tam naša tajnica sprejme vse te maile, ponavadi jaz pol odgovarjam na nje, tako da lahko prek tega, lahko pa tudi prek telefona, zdaj, če bi koga posebej številka zanimala, lahko vem, 031 465 910. Ta številka je pol vezana na moj mobitel, kjer se vam jaz oglasim, skratka, kamota, ne, zdaj, če se lahko se kdo včlani, ne, nobenega slepega ne zavračamo, smo veseli, ker sam le vi boste lahko povedali, kaj je prav, pa kaj ne, pa kaj bi še bilo dobro, pa kaj ne. Tako da ja, dobrodošli. No, malo reklame. V redu. Zdaj, če so še kakšna vprašanja, če ne bomo pa počas zaključili, ne? Za današnjo. Kaj bo naslednji petek, če boš nam zaupal? Naslednji petek bo Darinka ena tema, ki bo tudi zate zanimiva, ki prihajaš iz podeželja. To bo z Igorjem Milovcem, bomo imeli temo orientacija na podeželju. To je pač problematična zadeva, ker pač dobra mesta se še urejujejo, ker imajo široke ceste, a ne te stvari, medtem ko pri podeželjih je pa vse skupaj stisnjeno in enostavno je tam bolj tako po domače, bomo rekli. Vem, sem si jo skusila eno tako, malo pred 14 dnevi, ne? No, vidiš, tudi Dino mi je zjutraj rekel, da bo zanimivo, ne? Tako da če naslednji teden se dobimo na istem mestu, v istem času z medobčinskim društvom Nova Gorica. Tako da hvala vam, da ste bili, da ste prišli, da sodelujete pri Zoomu. Hvala Sebastianu, da se je odzval, da je predstavil. Toni, vesel sem, da sem te videl po tokem času.
Zdaj, jaz bi prosil še enkrat tem, ko so anonimneži tukaj gor, da mi prosim pošljajo na moj mail na dusan.bresar@zveza-slepih.si, da mi pošljajo svoje imena, ker pač moramo zaradi sponzorjev in takih zadev moramo pač med imena prisotnih, pa tudi prav je, da se predstavimo, da vemo, pač, kdo se skriva za temi zadevami. Meni pa sem dovolite, da se v imenu celotnega združenja zahvalim za možnost te predstavitve in da vam prenesem pozdrave našega upravnega in nadzornega odbora ter članov ter predsednika gospoda Davorina Deželaka. Pa seveda, da se zahvalim vsem, ki bodo tole gledali, pa tudi tistim, ki nas podpirate, tako kot recimo Boštjan Štefanič in vsi ostali, ki bojo morda gledali. Hvala za podporo. To je bila Sebastianova zadnja beseda. Zabo si reči amen. Ja. Hvala vam, lepo se imejte, se vidimo naslednji teden. Hvala. Dio.